Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav v oddaji Detektor. Danes gostimo eminentnega gosta, visokega predstavnika slovenske industrije jekla. Naš gost je dr. Denis Mancevič, izvršni direktor za korporativne komunikacije. Pa lep pozdrav našemu gostu. Lep pozdrav in hvala za vabilo. Da je današnji gost izbran, da smo ga ravno smatrali, da je zdaj osrednja priložnost, da kaj pojasnimo, je zaradi tega, ker v slovenski industriji jekla je nedavno prišlo do zamenjave vodstva v upravi in seveda kakorkoli poznamo, da je to suverena odločitev lastnika, pa kljub temu, ali je kaj, bi rekel, na tem še kaj za pojasniti, kar mi enostavno ne vemo, ali bi nas spodbuja našo radovednost. Tukaj to samo odločitev težko komentiram in tudi vodstvo in konkretno uprava skupine si do sedaj te odločitve ni komentirala, ker je pač to, tako kot ste povedali, čista pravica in odločitev lastnikov. Potrebno pa izpostaviti, da do te spremembe je že prišlo kar nekaj časa nazaj, že leto pa pol od tega, tako da čas hitro beži, a ne? Da poleg tega dotedani takratni še predsednik uprave gospod Šimonka je zelo dolgo časa vodil skupino SI, uspešno vodil in da v večjih korporacijah podobne velikosti kot SI so zamenjave vodstv na 5 ali pa 10 let, na neko tako srednjeročno obdobje čisto nekaj normalnega. Tako da. Nova uprava pomeni običajno tudi nove usmeritve in posege v obstoječo organizacijo. Bi morda nam predstavil, rekel, novo upravo, pa če se je kaj tudi na tem organizacijskem delu spremenilo s to spremembo? Vsekakor se je. Tukaj je bilo več korakov narejenih. Eno je, da je bila v lanskem letu sprejeta strategija razvoja skupine do leta 2020, ki predvideva ukrepanje na številnih področjih, pa bom samo nekatere mogoče izpostavil. Eno je nedvomno nujna potreba po konsolidaciji skupine. Mogoče za gledalce bolj laično, da pojasnim. Skupina SI je pred kratkim štela 20 podjetij, danes že šteje 22, predvidimo še nadaljnje neko organsko tako rast. In seveda sistemi posamezna podjetja se ne morejo razvijati neodvisno, ampak morajo slediti neki skupni korporativni politiki upravljanja, moramo iskati sinergije znotraj, kjer lahko skupaj dosežemo več. Namen je, da rastemo ne samo zaradi tega, ker bi trg rastel, ampak da rastemo tudi znotraj sebe, iščemo notranje priložnosti, notranje sinergije, tako na strani odhodkov, torej da racionaliziramo poslovanje, da iščemo sinergije pri prodaji, torej da nekomu enemu partnerju, kupcu ne ponudimo samo eno vrsto jekla, ampak tudi drugo vrsto jekla, čeprav je to eno mogoče iz ravenskega konca, drugo iz jeseniškega, zraven še kakšne storitve ali pa nože našega podjetja Noži Ravne. Ti vidiki so izjemno, izjemno pomembni in jih uprava je postavila izjemno, izjemno visoko. Tule v Ravnah smo intenzivno spremljali to dogajanje v SI-ju, tudi iz razloga, da se je tale, bi rekel, zgodba v družbi pooblaščenki izredno dolgo vlekla, skratka ni dobila epilog. Sedaj ob novem vodstvu je ta zgodba zaključena, pa bi vprašal, kako vam je uspelo, ker tu je bilo kar nekaj tož, pa so bile, bi rekel, razne zgodbe, pa, ampak tu je vsekakor, bi rekel, uspešna zadeva iz vidika tega in tudi upravičenci družbe pooblaščenke so relativno zadovoljni. Vsekakor. Zelo zanimivo vprašanje, zelo zanimivo področje in res je, po dolgih, dolgih letih nam je v lanskem letu v obdobju nekaj mesecev uspelo uspešno rešiti to zgodbo, ki se potem letos tudi zaključilo, bi rekel, z likvidacijo same družbe pooblaščenke. Mi smo si dalj časa prizadevali za to rešitev, zaradi takšnih ali drugačnih razlogov v preteklosti do tega ni prišlo, ampak tu ne bi preveč komentiral. Kaj se je mogoče spremenilo? Spremenilo se je v našem pristopu, mi smo pristopili čisto mogoče neodvisno, neobremenjeno v to zgodbo, z zelo iskrenimi nameni, da jo rešimo v dobrobit vseh, upravičencev, celotne skupine, SI, in tukaj smo se našli. No?
Poleg stabilne služb ljudje pričakujejo, da bo si tudi družbeno odgovorno prispeval družbeno standardu v krajih, v prostoru, kjer ima svoje družbe. Tu sta seveda v ospredju šport, kultura, pa bi vas vprašal, nedavno tule na Ravnah je bila otvoritev športnega poligona, kjer je si v bistvu v celoti prispeval temu športnemu objektu. Pa je tu še kaj za pričakovati, bo so tu, bi rekel, te občutki družbene odgovornosti utkani toliko, da bojo občani tudi po tej plati neke simpatije, bi rekel, ja, sporočali ali povratno odzivali na samo poslovanje, ne samo tako. Nedvomno, kar je pričakovati in kar lahko občani, občina Ravno na Koroškem ali pa sosednjih občin pričakuje, da bomo mi s to potjo nadaljevali naprej. Če se vrnem nazaj, 7-8 let nazaj, mi kolegi, ki so takrat bili, že takrat bili aktivni v skupini ali pa v družbah tukaj na lokaciji, povedali, da seveda v prihodu novega lastnika je bilo tudi dosti tovrstnih pomislekov, kaj bo pa sedaj s športom, z družbeno odgovornostjo. Če pogledamo zgodbo nazaj, vidimo, da je bila zgodba neuspešna, ampak bi rekel celo izjemno, izjemno uspešna. Pod strategijo novega lastnika, strateškega lastnika, so pogodbe, donacije, sponzorstva so ohranile, celo jih nadgrajujemo. Nože Ravne so nedavno postale glavni pokrovitelj nogometnega kluba v Ravnah na Koroškem. Tako da, kar lahko pričakujemo, mi bomo gradili. Gradili bomo na tem še naprej, ne zaradi tega, ker čutimo neko, ker je to nekaj za nas nuja, ampak čutimo dejansko obvezo, zaradi tega, ker v teh okoljih mi delamo, v teh okoljih delajo, živijo naši ljudje, naši zaposleni, njihovi družinski člani. Kar je mogoče novo, tudi od lanskoletnega pristopa, izjemno, kar precej aktivnosti se izvaja na področju, ki imajo posredni ali pa neposredni vpliv na naše zaposlene oziroma družinske člane njihovo, tako znotraj delovnih okolj, kot tudi izven. Želimo, da so ljudje tudi v prostem času, da imajo možnost za rekreacijo, da imajo možnost za zdrav način življenja, ker od tega bomo vsi skupaj rasli. Kar se tiče športnega poligona, je to ena taka simpatična, se mi zdi, zgodba, kjer smo uspešno zapolnili neko potrebo. Jaz sem tudi seznanjen z programom mladih za razvoj Ravno na Koroške, kar se mi zdi izjemno dobro, izjemno pozitivno. In tukaj je naš nek majhen sicer, ampak se mi zdi simbolično pomemben doprinos in mi bomo v tej smeri nadaljevali naprej. Slovenska industrija jekla ni delovno intenzivna, ampak je kapitalsko intenzivna. In seveda to uvodoma zaradi tega izpostavljam, ker dejansko, rekel, posledično, da je so zelo pomembni tudi odnosi z sindikati. Zdaj, kako vam uspeva v bistvu ohranjati neko simbiozo na relaciji, bi rekel, kapital pa delovna sila, če se tako izrazim, in seveda tu vidim tako, bi rekel, predstavo enkrat uprav, na drugi strani seveda sindikate. So te stvari, bi rekel, z vaše strani vzorne, so na nekem ustreznem nivoju, so kompromisi takšni, da ne motijo skratka proizvodnega cikla in tako naprej. Tukaj mi smo poznani skupine, poznani v daljšem časovnem obdobju kot nek poslovni subjekt, ki ima tradicionalno dobre odnose s sindikati ali pa večina obdobja za to velja. Zdaj, jaz bom komentiral mogoče zadnje leto po pol, kar sem sam osebno tudi vključen v te procese, kako nam to vsega z zelo iskrenim odprtim dialogom, z odprtimi kanali komuniciranja. Mogoče zveni zelo tako v oblaku, a ne, ampak te zadeve ogromno pomenijo. Kaj to pomeni? Seveda, ponoma jasno, da panožni sindikati, reprezentativni sindikati imajo svoje sindikalne predstavnike in da dialog na ravni vodstva podjetja in pa panožne sindikate tam teče neprestano, dnevno, tedensko. Poleg tega se pa mi kot skupina, kot obsežna skupina, ki zaposluje 3200 ljudi, seveda uvajamo neke skupne standarde. In z vidika tega je pomembno, da imamo z sindikati, ima predsednik uprave dvakrat na leto redno srečanje, kjer je predstavljamo okrog 30 udeležencev, kjer se pogovarjamo po potrebi tudi 4 ure, če je potrebno. To srečanje dvakrat na leto, da imamo neposredne kanale, telefone, GSM-e, neposredno tudi z menoj, tako da te informacije so dvosmerne. Komunikacija je izjemno težka, izjemno dinamična,
Nihče se pred nikom ne zapira, problemov ne skrivamo, jih rešujemo znotraj sproti, ko nastajajo. Kar je pa še mogoče tukaj, mi smo zelo zadovoljni, vi ste prej omenili, kako nam uspeva kapital pa delo. Mi te ločitve znotraj skupine ne poznamo. Pa spet to ni samo floskol, ampak dejansko je temu tako, zakaj? Zaradi tega, ker tudi delavcem povemo, pa predstavnikom zaposlenih sindikatom, da več, ko bomo ustvarili z višjo dodano vrednostjo, več bo na koncu leta ostalo. Več, ko bo na koncu leta ostalo, se potem lahko odločimo, kam ga usmerimo. Do sedaj so bile potrebe take, da smo jih usmerjali v investicije, ker je kapitalsko intenzivna skupina je v zadnjih letih poprečno investirala med 60 in 70 milijoni na leto. Predstavljamo si, to so velike številke. In šele letos je prvič prišlo do izplačila dividend pred kratkima. Ne? Zato si tudi prizadevamo, da več kot ostane, si lahko tudi razdelimo med zaposlene. Tu so tako vprašanje božičnice, oziroma nagrade za delovno uspešnost, regresa, ki je med najvišjimi v državi in podobno. Kot rečeno, kapitalsko intenzivna panoga je jeklarstvo in seveda ob tem bi morda je možno postreči podatko, kakšna je struktura stroškov znotraj tega, koliko je v strukturi produkta ali prihodka ali kakorkoli, že to definiramo. Strošek energentov, eventualno delovne sile ali kakorkoli. Največji strošek lahko tako okvirno predstavim. Največji delež predstavlja seveda samo surovina vstopna, bodi si to jekleni odpadek, bodi si v primeru nožev je to že nek polizdelek. Izjemno pomembno je strošek energentov. V skupini je to predvsem električna energija in pa zemeljski plin. Ta se giblje okrog 8-9 odstotkov v celotni strukturi stroškov. Potrebno je izpostaviti, da je SI kot skupina največji porabnik zemeljskega plina v Sloveniji in pa drugi največji porabnik električne energije v Sloveniji. In da v primerjavi z konkurenti, recimo iz Avstrije, iz nekih centralnoevropskih, zahodnoevropskih držav, vlade kar precej naporov usmerja v to, da energetsko intenzivne panoge ohranjajo doma, zato ker je tu delovna sila, ker tu so delovna mesta, to je baza industrijska. Pri nas se pa te dajatve, prispevki na energente postopno vedno bolj povečujejo. No, ravno tu sem želel kot podvprašanje postaviti energija kot pomemben, bi rekel, faktor v stroških proizvodnje. Za Slovenijo je poznano, da je tu strošek elektroenergije nad povprečjem v Evropi, skratka, da v bistvu že to na nek način krni konkurenčno sposobnost. Ja. Pa plin tudi na tem področju, to sta dva energenta in seveda tu so neke stvari, ki jih je to možno kaj poiskati sogovornike, pa kakšne stvari, ki bi jih ministrstvo za gospodarstvo to pomagalo blažiti, pa večati konkurenčno sposobnost. No, tukaj je potrebno ločiti dva segmenta ali pa celotno to vprašanje je potrebno razviti na dve področji. Eno je neposredna sama cena energenta, torej cena ne vem, kubičnega metra, 1000 kubičnih metrov zemeljskega plina ali pa 1 kilovatna ura. In drugo je pa potem prispevki in pa posredne dajatve, ki s katerimi država potem določene zadeve subvencionira in ki pridejo nad to ceno. Sam trg tako električne energije kot zemeljski plin je v Sloveniji odprt. Je konkurenca, mi smo sicer kot večji igralec, imamo tukaj malo večje omejitve, ker ni toliko ponudnikov, ki bi nam znali tako velike obsege zagotoviti, ampak kljub temu konkurenčen trg je. In sama cena, samo neta čista cena ena enote nekega energenta v Sloveniji ni toliko problematična. Je primerljiva, mogoče v določenih obdobjih večja, nižja, ampak je primerljiva. Težava nastopi takrat, ko v ceni električne energije skoraj da še enkrat isti strošek predstavljajo prispevki. Prispevki za obnovljive vire energije, prispevki za učinkovito rabo energije, razne omrežnine. In tam nam cena pa seveda gre pa v nebo in s temi cenami bruto, torej skupno ceno, mi presegamo številne podobne države ali pa tam države, ki so industrijsko tudi razvite v tem delu Evrope in tukaj apeliramo mi na vlado, imamo seveda stalen dialog, konstruktivn povsem, da se na tem področju naredi več,
torej, da se ti posredne dajatve ne povečujejo več. To so sicer majhni zneski na eno enoto energije, ampak pri takih obsegih porabe, kot je to v primeru skupine SI, to so seveda veliki zneski. Ekologija je naslednje področje. Vse bolj se zavedamo pomembnosti čistega okolja, čistega zraka, vsega tega in seveda železarstvo ima te vplive tudi in ki se nanašajo na onesnaževanje okolja. Tudi Evropska unija na nek način želi omejevati te ali pa spodbujati k čistejšemu okolju s tem, da se treba potrebno za neke proizvodne, nakupiti neke bone ali kakorkoli. Pa koliko je teh obremenitev, znotraj SI-ja zaradi nakupov bonov pa teh raznih dajatov, ki jih Evropa pač iz tega vidika narekuje. Poznamo za termoelektrarno Šoštanje, treba jih toliko, zdaj ne vem. Tudi verjetno SI je deležen v nekem obsegu, da mora plačevati oziroma kupiti kakšne. Tukaj se je potrebno zavedati, da tu so jasne, tako kot ste povedali, jasne evropske smernice, ki mi sledimo. Ponosno lahko povemo, da smo tukaj, če pod standardi Evropske unije, če gledamo standard Evropske unije, smo pod standardi, recimo pri emisijah, kar precej. Pa ne gre za to, da smo bolj papeški od papeža, ampak smo preprosto v zadnjih letih toliko vlagali v novo proizvodnjo, ki že predvideva številne tovrstne učinke. Ne? Zato tukaj, ko se pogovarjamo o okolju, je potrebno z vidika investicij, vlaganj razdeliti na dva dela. Eno so, se je potrebno zelo jasno zavedati in občani ali pa širša javnost mora vedeti, da v zadnjih 7-8 letih, nasplošno so trendi, da ob vsakem modernizaciji proizvodnje je ekološki vidik noter vključen. Kar pomeni, da bolj se to zaprti cikli, recimo, da voda znotraj proizvodnih procesov ne odhaja ven, ampak kroži. Da se ne uporablja kislin za neko čiščenje, ampak druge tehnologije. Kar pomeni, da že v proizvodnih procesih je ekološki vidik vključen. To je eno. Drugo pa je posebej izključno ciljno usmerjene investicije v zmanjševanje okoljskih obremenitev. Ali pa v obremenitev okolja, kjer je skupina v zadnjih 7 letih investiralo okrog 10 milijonov, torej govorimo izključno o teh investicijah. In načrtujemo v obdobju do 2020 okrog 7-8 milijonov ponovno investicij. Poznano je, da je družba SI, kot sem rekel, že v preteklosti ogromno vlagala. Seveda zanesljivo spremljate učinke teh vlaganj. Pa kakšna je sedanja ocena teh minulih vlaganj? Mislim, če se Ocena je nedvomno pozitivna. Če pogledamo skupina, spet bruto, od vstopa strateškega lastnika je investirala nekaj več kot 400 milijonov evrov. To so ogromne številke. S tem, da zadolževanje skupine je samo v prvih letih naraslo, potem so se pa investicije izvajale iz tekočega poslovanja, kar je izjemno pomembno. Če primerjamo, da na skupino SI leta 2015, 2014 pa leta 2007 gre za popolnoma dve različni skupini ali pa tipa proizvodnja. Bom navedel recimo primer Acronija. Acronija včasih proizvajajo večji, kar precej obsežen program konstrukcijskega navadnega jekla. To je tako črno jeklo, s katerim pa danes več ne moreš konkurirati, ker prihajajo Kitajci, prihajajo Turki. Podobne zgodbe so recimo tudi povezane z metalom ravne. Vkolikor ne bi bilo teh investicij, ne bi danes proizvodni program bil povsem drugačen. Danes je Acroni, tako kot je metal ravne na področju rodnih jekel, je Acroni na področju neravne debele pločevine, lider v Evropi. In tistega, kar je nekde proizvajamo samo takole, če želimo. Če nam je to pomembno, da zapolnimo proste zmogljivosti, proizvodni program vzamemo, če ne pa rečemo hvala lepa, mogoče naslednji mesec. Kar pomeni, da s temi investicijami je skupina SI danes prisotna v zelo nišnih trgih, v trgih z visoko dodano vrednostjo, kjer nimamo 1000 konkurentov, kjer je najbrž 10, mogoče 15 konkurentov, tega tudi precejšen del evropskih, ampak znotraj tega se mi znamo boriti. Ne. Smo dovolj fleksibilni in smo v teh nišnih trgih prisotni. Prej temu ni bilo tako. Omenili ste Acroni, Jesenice, tam je
prisotno ulaganje v neko novo peč, posodobitev, tam je zdaj v teku večja investicija. Pa bi jo morda malo predstavil. Če smem, bom celo, glede na to, da smo da gostujem na koroških tleh, bom prvo začel z družbo Metale Ravne, ker investicije so tukaj, ali Metale Ravne ali pa Akroni, zelo na podobnih obsegih. Tako da Akroni, Metale Ravne je ravno kar končuje na pomembno investicijo, tako imenovano VOD, ki bo omogočala naprej izdelavo še čistejših vrst jekov, še zahtevnejše za zahtevne industrije. S temi vrsti jekla bo Metal ali pa že vstop ali bo nadgrajeval svoje pozicije na zelo takih specifičnih, zelo zahtevnih trgih, kot je letalska industrija, kot je obnovljivi vir energije, hidro in podobno. In tudi naprej je zelo jasno razdeljen investicijski cikl tudi na Metalu do leta 2020. Na Akroni je bila pred kratkim, kot ste omenili, podpisana pogodba za AOD, AOD konverter, tako imenovano, lahko laično rečemo peč, ki bo omogočila, da bo Akroni naredil več neravnega jekla hitreje in pa z manjšo specifično porabo, med drugim z manjšo porabo tudi energentov. Kar pomeni, da po drugi strani se bojo proste zmogljivosti dodatne sprostile in se bodo proizvodne zmogljivosti teh najbolj donosnih programov povečale. Država je sicer 25-odstotni lastnik plus ena delnica, če tako rečemo, v slovenski industriji jekla. Pa me zanima, oziroma nas zanima, bi rekel, tale odnos, večinski lastnik, država, je tu zaznati dobro sodelovanje ali so tu kakšne ovire ali kako je pri samem investicijskem ciklu, ali tu sodeluje tudi država oziroma pri izčrpavanju dobička, ali se tudi država tu pojavlja, skratka, tu, če bi se dalo kaj. No, tukaj, če prvo komentiram ta zadnje izčrpavanje dobička, v skupini si ne pride v poštev, ker tega ni bilo in tudi ne bo. A kot sem povedal prej, je v letošnjem letu bo skupina prvič izplačala dividende lastnikom, torej tako večinskemu kot državi. V zadnjih 8 letih, kljub temu, da so bila leta, ko je bil ta dobiček kar obsežen, se dividende niso izplačevale. Zakaj? Z preprostega razloga, ker so se sredstva namenile razvoju. Torej, vsa sredstva, ki so ostala pod črto, če tako rečem, na koncu leta, so ostajala v podjetjih za razvoj. V letošnjem letu, na podlagi lanskoletnih dobrih rezultatov, je uprava in tudi nadzorni svet sta presodila, da si skupina lahko privošči izplačilo dividend v manjšem obsegu, to je 5,8 milijonov od 25 milijonov dobička, tako da o kakršnemkoli izčrpavanju tukaj ni mogoče govoriti. Da pa komentiram odnos z državo, do zdaj je to sodelovanje potekalo zelo dobro, vedno zelo konstruktivno. Država je vedno podpirala tudi razvojne načrte skupine SI in mislim, da si to vrstnega sodelovanja lahko samo želimo. Trenutno, če imam prav podatek, je v skupini SI zaposleno 3150 zaposlenih. Skratka, sočasno je pa en del v bistvu zaposlenih tudi tako dislocirano v tujini, če se tako izrazim. Ali se to nanaša predvsem na to te dele predstavništva oziroma stil centre, kjer se na nek način daje neka dodana vrednost s tem produktom, ki jih tu na nek način pri nas izdelamo. Čisto na začetku sem omenil strategijo do leta 2020, ki jo sprejela nova uprava lanskem letu in ta med drugim tudi predvideva širitev lastne servisno-prodajne mreže, kot mi rečemo v tujini, na teh ključnih trgih, kjer smo prisotni. To je Evropa, Nemčija, Italija, Združene države, vedno bolj tudi Azija, z lastnimi stil centri, servisno-prodajnimi centri, ki skrbijo za to, da lahko naše proizvode plasiramo na trg čim bolj učinkovito, da so bližje končnemu kupcu, da lahko končnemu kupcu ponudijo dobavo čisto po želenih rokih, jutri recimo, v bistvu manjše količinah kot iz tovarne, seveda, da v določenem delu lahko tudi toplotno ali pa dodatno kakorkoli material obdelajo in ga takoj v želeni obliki, količini, v želenem času plasirajo končnemu kupcu. In strategija predvideva širitev te mreže, zato da smo čim bolj neposredno sami prisotni,
Tako da v lanskem letu so nožje ravne pridobile 3 podjetja, 2 v Veliki Britaniji, 1 v Združenih državah Amerike. Na ravni skupine C je bila ustanovljena nova družba v Aziji, C Asia, tako imenovan, ki bo skrbel za distribucijo na azijskih trgih, to so prvrsti Kitajska, pa še kakšni drugi, in s temi aktivnostmi bomo nadaljevali. Tako da tisti del zaposlenih, ki so v tujini, so naši zaposleni v tovrstnih družbah. Družba C je v lanskem letu imela preko 700 milijonov prihodkov in od tega, kot ste že omenil, rekel, tudi skoraj 25 milijonov čistega dobička. Ta del tega dobička je šel zdaj v dividende. Sočasno pa sprašujem, rekel, načrti za to leto so pa še bolj smeli. Skratka, očitno se predvideva rast, pa učinki teh novih investicij. Učinke preteklih investicij od, recimo, če rečemo, od obdobja 2007, 2013, 2014 smo že v prvi vrsti prvo leto občutili lansko leto. A ne? Seveda pa mi pričakujemo nadaljnje rast, želimo biti še boljši. Vsak dan, vsak teden, vsak mesec, vsako leto. To bomo dosegali na, seveda, tu so še nove investicije. Omenjena VOD peč na metalu ravno je ravno začela obratovati pred meseci in bo svoje učinke dala proti koncu leta oziroma v začetku v naslednjih letih. Tudi nadaljni razvoj bo šel v metalu ravno v to smer. Tako da eno je seveda tudi organska rast, kar pomeni, da vedno bolj stremimo k temu, da znotraj naše proizvodnje, če proizvodnje rečemo, da je 100 enot, proizvedemo čim več od teh 100 enot najbolj donosnih vrst jekov in pa v manjšem delu jekla z nižjo dodano vrednostjo, ali pa da posamezne programe tukaj celo ukinjamo. Oziroma dodatno k temu ogromno vlagamo v raziskave in razvoj, tukaj pridemo do novih produktov, novi produkti pomenijo novi trge in seveda novo dodano vrednost. Lastništvo si samo po sebi na nek način postavlja vprašanje z oziroma na to dogajanje v Evropski uniji pa reko Ruske federacije. Reko, ali so to kakšni vplivi sedaj z oziroma sankcije Evropske unije do Ruske, ki grejo v smer do Ruske federacije? Oziroma se tu zaradi tega prisotne tudi določene motnje v sami proizvodnji ali tega tu ni čutiti, ni zaznati morda? Lahko bi odgovoril zelo kratko, tega ni zaznati in pika. Za gledalce mogoče lahko pojasnim. Nekako najbolj pričakovano pa logično je, ko nekdo pomisli na si, pa na večinskega lastnika, da bodi si ogromno prodajamo v Rusijo, bodi si ogromno kupujemo iz Rusije. In temu pač ni tako. Mi nismo izpostavljeni do vzhodnih trgov, če recimo nekdanje Sovjetske zveze, tako da rečemo, niti na prodajni strani, niti na nabavni strani. Na trge, omenjene trge izvozimo manj kot 1% celotne proizvodnje, tako da kakršnekoli gibanje ali rubelj ali pa padce nafte na nas na teh trgih nimajo vpliva ali pa sankcije. Prav tako kupujemo surovine, recimo nikel od globalnih podjetij, ki globalno poslujejo, tako da vpliv je, ga sploh ni. Popolno tako radovedno vprašanje, bi rekel, vpliv koksa kot dobavitelja ni pomemben oziroma Rusija je v bistvu pomemben ali pa najpomembnejši igralec na področju energentov. So tu kakšne bonitete zaradi tega ali? Ne, potrebno se zavedati, da spet mi kot gospodarski subjekt Republike Slovenije, kot veliki subjekt, poslujemo po tržnih principih na trgu. Obe jeklarni delujete na podlagi predelave jeklenega odpadka, dejansko smo mi industrija recikliranja, ne? Čeprav se tega premalo se mi zavedamo, jeklo je en redkih materialov, ki se ga da 100% reciklirati, ne? Gre za krožno gospodarstvo, tako da ne proizvajamo čisto nič iz rude. Tako da tukaj tudi uvoza nobenega iz Rusije ni. Je pa sigurno ta vpliv psihologije, no, če se tako izrazim, posredno, izredno, veliko Slovenci pa Ruska federacija imamo relativno dobre odnose. Veliko vsakoletno, veliko slovesnost pod Vršičem, spomin na tiste tragične dogodke minulega obdobja so prisotne. In sedaj ob nekem obisku visokega predstavnika oziroma predsednika vlade Ruske federacije Dmitrija Medvedeva, seveda so bili
tu kar veliko razno razni odzivi, ki so pa imeli predvsem negativno konotacijo. Pa lahko morda kaj na to rečemo. Zdaj spet, z vidika poslovanja si to nima večjega vpliva. Lahko mogoče odgovorim kot državljan Republike Slovenije, če tako želite, ali pa če smo osebno mnenje. Mislim, da mi, da Slovenija kot članica Evropske unije mora razvijati in ohranjati dobre odnose v mednarodnem prostoru, tako z zahodnimi velesilami, Združene države Amerike, kot seveda tudi z vzhodnimi partnerji, pa tukaj ni mišljena samo Rusija, ampak recimo tudi Kitajska, nekatere države ali pa države BRIC nasplošno. Tako da jaz mislim, da z tega ni delati prevelike zgodbe. Ti odnosi so zgodovinsko povezani, gre za dva slovanska naroda. Jaz bi celo rekel, po čisto osebnostni plati je zelo zanimivo opazovati navadne čisto ruske državljane ali pa tudi predstavnike ruskih oblasti, ki pride na rusko kapelico in se sreče osebno z ljudmi, ki so skozi več generacij družin pomagali ohranjati spomin na ta spomenik in na tiste padle vojake. In to vzbudi neke čist človeške medsebojne stike, ki na koncu prerastajo v neko, ne vem, prijateljske odnose, recimo. Družba si, oziroma slovenska industrija jekla, je izdala tudi zdaj, obveznice z dospetjem tam nekje v leto 2020. Let, ja. Pa namen teh, bi rekel, tu se špekulira, tu so razne špekulacije, zakaj je s to potezo v bistvu šla veliko slovenska industrija jekla ven. Te špekulacije so popolnoma odveč, ker mi smo tukaj zelo jasno, zelo odkrito komunicirali in še naprej bomo komunicirali in predstavljali razloge. Gre za to, da spet en izmed vidikov nove strategije je, da si postane javna delniška družba. In z prvo izdajo obveznic, ki je bila lani jeseni, smo tudi postali. Kaj nam to omogoča? Omogoča nam, da vire financiranja, predvsem za razvojne projekte jeklarn ali pa jeklarskih programov, pridobivamo ne izključno, bodi si iz lastnih virov ali pa preko kreditov, ampak tudi na kapitalskem trgu z izdajo obveznic. To je nekaj, česar ne morajo 90% podjetja ali pa 95% celo podjetij ne morajo doseči bodi si zaradi majhnih obsegov, bodi si zaradi težkih finančnih položajev. Tako da to, da smo mi zmožni na kapitalskem trgu v lanskem letu in v letošnjem letu uspešno izdajati obveznice, je izjemno pozitiven signal o zaupanju v razvojne načrte, v rezultate, v management, v končni fazi tudi v lastniško strukturo SIA. Pomembno je za nas, da mi na tak način diversificiramo, torej imamo vire financiranja z različnih virov in nismo izključno odvisni od enega vira zadolževanja, to je preko bank. No, mislim, to vprašanje seveda gre tudi v smer, predvsem tule zdaj, veliko je napisanega, si želi nekje peretnino tuj dokapitalizirati, oziroma kako zdaj zadeve gre, potem špekulira se, oziroma ali je tudi Litostroj jeklo eden iz tistih, bi rekel, ki bi ga želela skupina SI pod sebo. Pa eventualno najbolj, kar nas pa zanima, seveda je pa to sistemska tehnika. Sistemska tehnika, tu je stvar špekulacij, razmišljanj, ogibanj, scenarijev prednosti in, bi rekel, ker poznamo železarna ravna in nekoč bila to neka ena skupna ena celota in je bilo to neke navezave. Pa morda ta sklop vprašanj pa odgovor. Kar se tiče perutnine na Ptuj, bom čisto kratek. Več kot tisto, kar smo povedali v konci julija, tukaj težko povemo, dejansko čakamo odločitev skupščine delničarjev perutnine na Ptuj, ki bo naslednji ponedeljek, 31. avgusta. Mi, ko smo povedali, za nas štejemo to kot pomembno naložbo, ta sam prvi korak, da gre za dokapitalizacijo, seveda je za družbo izjemno pomembno, ker se bo lahko s tem razdolžila ali pa vsaj delno razdolžila. Kar se tiče projektov v tistem, kar predstavlja naš največji del, pa v tem trenutku edini del našega poslovanja, torej jeklarski program, je vsekakor, tako kot ste povedali, zdaj smo pač priča nekemu procesu,
ki je že nekdaj bil. Ja, ne? In sicer včasih na te lokaciji so to bile železarne, med seboj povezane in iz jasnega razloga zaradi tega je, ker en proces od litija, ne, jekla do izdelave nekaj končnega izdelka, ogrodja, valja, industrijskega noža, je med seboj povezan. Je produktno povezan, je logistično povezan in seveda ga lažje upravljati, če imaš nadzor nad celotni proces. Nekdo, ki je na koncu verige, lahko neposredno vpliva tudi na kvaliteto, spremlja, pomaga pri razvoju. Ne? Torej, spet so tukaj sinergije. Tako da ta naš interes po nadaljnjem razvoju tudi na tej lokaciji je jasni, je mislim, da več kot razumljiv. Mi tukaj vidimo seveda priložnosti, da prevzamemo družbo Sistemska tehnika. Imamo izjemno natančno, zelo jasno razdelen poslovni načrt, umestitev same družbe v proizvodne procese v tem trenutku v ta podjetja, ki so na lokaciji, to so metal ravne, noži ravne, Serpa, ne smemo pozabiti še Serpo, in tukaj vidimo sinergije znotraj tega trikotnika. Proces pač poteka po neki svoji dinamiki. Pomembno je zavedanje, da mi bomo šli v investicije, ki so za nas ključne zaradi te lokacije, bodi si s prevzemom sistemske tehnike, bodi si pa čisto samostojno. Tako da mi tukaj imamo razvojni načrt in od tega načrta ne odstopamo. Mislim, da pred časom, no, tule z rahlim zamikom, če gremo nazaj, jaz vem, da ali pa poznamo tudi usmeritev, da je bil interes tudi za Zreče, Unior, pa eventualno železarno Štore. Tu je na nek način nekoč bila ena skupna celota slovenske železarne, a tu v to smer ne grejo kakšna spogledovanja ali pa kakorkoli. No, mi predvsem, če pogledamo globalno ali pa poslovanje in kaj je naš namen, eno je razvijati sedanje programe, drugo pa gledati seveda spremljati poslovne priložnosti, s katerimi bi mi lahko obstoječe programe, obstoječe dano vrednost dopolnjevali. In vkolikor najdemo to vrstne projekte, programe, lahko gre zadeva naslednji korak, potem se vidi, ali so na drugi strani potencialne družbe, ki bi jih lastniki bili pripravljeni prodati, ali ne. Torej, ali tretja, ali gremo v razvoj podobnih produktov ali pa proizvodnih linij z lastnimi investicijami. Ne. In na tak način se zelo strogo posamezni projekti presojajo. O konkretnem primeru, o katerem ste povedali, je bilo zaslediti medijsko, da pač nekatera pogovori potekajo in to je tudi edino, kar lahko potrdimo zaradi pač omejitev po razkrivanju informacij. Kot rečeno, v SIJO imate široko potezne načrte in seveda vizija, ki pomeni nenehno rast. Sočasno v Sloveniji poznamo Slovenijo kot turistično destinacijo, sočasno je pa treba predati ta pridevnik neizkoriščenih priložnosti in možnosti. In jaz sem zasledil, da ste vi tudi na to temo nekaj, bi rekel, napisal pa razmišljal. In seveda, zdaj pa z ozirom na to, da ste visok predstavnik SIJ-a, ali si razmišljal tudi to smer, da bi šel z naložbo in tudi v smer turizma ali kakorkoli? Tukaj kot predstavnik SIJ-a lahko odgovorim, da ne. Mi se bomo še vedno držali tistega našega poslanstva, no. Tako da ne, kot kritični državljan, ki ste pač omenili kolumno, pač, ja. Torej čisto zasebno pa lahko povem, da Slovenija ima izjemno lepa država z neizmernim neizkoriščenim potencialom, ampak to je premalo. Ne. Mi pogosto rečemo, da imamo turistične bisere, bodi se to Obala, Koroška ali pa Bled, ampak če mi ne znamo te turistične bisere razvijati, tako infrastrukturno kot storitveno, torej da ponudba ustreza ravni tisti, kar je gost pričakuje, potem bomo pač ostali na tem, da imamo ogromno neizkoriščenih turističnih potencialov. Ne. In tukaj pa ta kritika nikakor ne gre na tiste delavce, ljudi, ki neposredno delajo v turizmu, ki prodajajo storitev. Pogosto so to vse tisti, ki jih jaz poznam, pa jih poznam kar nekaj, so zelo srčni ljudje, zelo srcem opravljajo svoj posel, so pripravljeni v tujini biti na sejmih,
cel teden, delovni teden, brez nočnih nadur in podobno. Ampak težava je spet, tako kot jaz vidim na primeru Sije, če potegnem paralele, mi se preveč ukvarjamo s tem, ali bomo dobili domačega lastnika ali tujega in če tujega iz katere države, kot pa tega, ali bomo dobili lastnika, ki je kapitalsko ustrezen, ki lahko zagotavlja dolgoročni razvoj, ki ne bo ne vem, nekih dobičkov vleko ven, ampak bo v prvi vrsti skrbel za organski razvoj, šele ko bo ta dosežen, si bo lahko potem dobičke izplačeval. Mi se premalo o tem pokvarjamo in zaradi tega imamo stanje v slovenskem turizmu, ko se polovica turizma v tem trenutku prodaja, ne, kar seveda ni dobro. Tule v Ravnskem bazenu ali pa Koroškem, tule imamo, mislim, pač neke izkušnje časi ob enoviti železarni Ravne, ko smo gradili še tako imenovani to združbeni standard, ki je, evo, smo imeli Ivorčko, pa imamo smučišče v Šven, pa še kaj bi se pa rimski vrelec, skratka, to so neke stvari, ki nam propadajo. In ravno iz tega vidika sem zdaj tudi ta turistični vidik, zdaj, je tu morda možno kaj pričakovati, ali kakšno pomoč ali bi rekel, kakršnokoli, ali sugestijo pripeljati, pomagati pri iskanju strateških partnerjev na področju, da nam tudi ta del zaživi? Jaz mislim, da pomagati ni nobena težava. Tukaj vrata naša so vedno odprta, mi držimo, tako kot sem povedal, ne vem, glede komunikacije, sindikati, podobno tudi z drugimi deležniki, bodi si so to občine, župani, bodi so to ministrstvo ali pa pristojne kakšne institucije. Ampak problem je, da nekdo, ki s temi subjekti, s temi investitvenimi zmogljivosti ali pa s temi projekti upravlja, mora pripraviti nekaj izhodišče, mora pripraviti strategijo, mora pripraviti vizijo. In ne samo ene lokalne hiše ali pa nekega turističnega kompleksa, ki je potreben obnove, temveč celotnega kraja. Če, ne vem, če potegnem paralele s tem, kar ste omenili tukaj, določene zmogljivosti, ki so neizkoriščene, pa če mi infrastrukturo ne bomo rešili, da bo potencialni turisti imeli lažji dostop do regije kot take, torej, ne vem, tretja razvojna os, ne, avtocesta, potem bo je to račun brez krčmarja, ne, na dolgi rok. Skratka, moramo iskati celostne rešitve, ne samo parcialnih. Ob zaključku bi še postavil eno vprašanje ali pa bolj komentar. Na vaši spletni strani ob predstavitvi SIA seveda zasledim same prisežnike. Želite biti najuspešnejši, najboljši, najbolj kvalitetni. Skratka, seveda si tudi mi, bi rekel, ki nismo neposredno v vodstvu tega, zelo želimo in seveda te iste želje bi želeli aplicirati, da se nam tudi dogodijo v ožjem prostoru in seveda vam se dobro želim in od vas seveda skozi pogovor je bilo zaznati, da dejansko je to resna korporacija, ki ve, kaj hoče in da lahko tudi, bi rekel, relativno varno pričakujemo tudi prihodno obdobje, da bodo zaposlitve, da bomo imeli, bi rekel, neke normalne plače, da bo ta dolina tudi normalno bivo pa funkcionirala, bi rekel. Če lahko mogoče še manjčkaj dodam, nedvomno, naš interes je, da mi skupaj rastemo, oziroma mi avtomatično predvidevamo, da ko rečemo, da raste si, rastejo družbe na lokacijah. S tem, ker glede na to, da te družbe predstavljajo največje gospodarske družbe v posameznih občinah, s tem povsem logično rastejo tudi te občine. Mi bomo še naprej vlagali. In tukaj bi mogoče malo apeliral, ne gre izključno za nekaj, kar bi čisto hipotetično obstajalo ali pa so neke take obljube iz zraka. Samo pogledamo zadnjo zgodovino, pogledamo zadnjih 7-8 prehojnih skupaj let in bomo videli, da te besede, ta strategija ima povsem trdne temelje. Mogoče če za na koncu ena številka, ki danes pa ni bila omenjena, pa se mi zdi zelo pomembno, ali pa par številk, če mi dovolite. Dodana vrednost na zaposlenega v Sloveniji je koliko? Nekaj manj kot 40 tisoč evrov. Skupini SI v lanskem letu 55 tisoč evrov.
Pa kljub temu imamo v javnosti predstavo ali pa v širši javnosti, da gre za neko industrijo, ki je, rekli, ne vem, zastarela, včasih celo koga zasledimo, kot ne bodi si ga treba. Ne. Dejansko je to industrija, pa podobno kot jeklarstvo, še kakšna druga bazična industrija, ki generira, ki ustvarja nova delovna mesta, ki potem poganja nadaljnje sektore, ne, konkretno jeklarstvo poganja kovinsko predelovalno industrijo. Metalurgija skupaj s kovinsko predelovalno industrijo v Sloveniji zaposluje okrog 85 tisoč ljudi. In tu se moramo zavedati, ne, da ko se pogovarjamo o nadaljnjem razvoju, ne smemo tega izjemno pomembnega dela gospodarstva zanemarjati. Ne. Ta mora biti vključen v razvojne programe. In kar se pa tiče še enkrat pasija, spet eno je torej recimo poprečna dana vrednost zaposlenega, druga je poprečna bruto plača 2,7, 2,14, raste 30%. In ja, za skupno dobro želim, da se vse ti smeli načrti uresničijo, da vam se tisti prisežniki dejansko se udejanjijo v maksimalnem obsegu. Sočasno pa dr. Denis Mančević, hvala za pogovor in za odgovore in še kdaj nas videnje v oddaji Detektor. Vsekakor, hvala lepa. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala za pozornost in lep pozdrav.